Decembra lani je Mestna občina Murska Sobota z Republiko Slovenijo podpisala pogodbo o brezplačnem prenosu državnega premoženja nepremičnine na Slovenski ulici 44, ki je bila v upravljanju Centra za socialno delo. Že pred samo selitvijo uporabnikov je Mestna občina Murska Sobota izvedla nekatera nujna dela v skupni vrednosti nekaj več kot 16.230 evrov. Uporabniki tega novega medgeneracijskega podjetniškega središča in družbenega središča, kot smo to imenovali, pozdravljeni. V veliko zadovoljstvo mi je, da lahko danes na tak skromen in simboličen način opravimo otvoritev in začetek ponovnega življenja v tej eni redkih ohranjenih mestnih hiš v našem prečudovitem mestu, ki smo jo uspeli pridobiti od Ministrstva za gospodarstvo in razvoj, zaradi česar se posebej tudi javno zahvaljujem ministrstvu in pa vsem njihovim zaposlenih, ki so trdo delali za to, da je občina neodplačno dobila ta objekt v last. Dejstvo namreč je, da imamo v mestu še nekaj nepremičnin, za katere se na podoben način borimo in trudimo, da bi prišle v last občine, tako recimo stara ekonomska šola, ki nam ni ravno v ponos. Tudi tam se trudimo, torej, da bomo dobili to stavbo v last in potem z njo nekaj naredili. Kajti država je do svojih objektov mačehovska, zaradi tega, ker so daleč od Ljubljane in prodaja, mi občani pa seveda se trudimo in vemo, kaj z njimi. Torej, če se vrnem v to stavbo, mi smo pred mesecem dni objavili razpis, na katerega se je prijavilo kar nekaj društev, nevladnih organizacij, socialnih podjetij in pa podjetij, predvsem tistih, ki jih vodijo mladi podjetniki, in naselili smo jih sedaj v to stavbo, ki bo zahvaljujoč njim dobila življenje, dobila svoj smisel in ne bo propadala. Hkrati pa si seveda močno želim tudi, da bodo z njihovo prisotnostjo zaživele tudi vsebine v našem mestnem središču in da bo tudi mestno središče, ki ga zdaj prenavljamo, zaradi njih oživelo. Mi smo se zavezali do države, da bomo ta objekt obnavljali, da bomo dali v njega tiste vsebine, ki so povezane, kot rečeno, s podjetništvom mladih. Zaradi tega že v naslednjem letu računamo, da bomo pridobili evropska sredstva za energetsko sanacijo tega objekta v sklopu 13 objektov v lasti mestne občine, ki jih bomo naslednje leto energetsko sanirali in jih polepšali, naredili tudi energetsko varčne. Sama investicija med 100 in 200 tisoč evri, ta trenutek je ne vem še oceniti, do sedaj smo pa vložili v ta objekt okoli 20 tisoč evrov. Na samem vrhu objekta je še nekaj prostih pisarn, prostih prostorov. Mi bomo ponovili ta razpis, kajti cilj nam je, da je objekt v celoti poln, da ima življenje, da ima ustvarjalnost in da kot tak krasi naše mesto. Župan je z nami delil še nekatere druge podatke o projektu. V tem trenutku okoli 20 tisoč evrov, sicer je ta objekt brezplačno dan v last Mestne občine Murska Sobota, ki pa se je zavezala, da bo v nadaljevanju poskrbela za sanacijo strehe, sanacijo fasade, oken, v okviru energetske sanacije drugo leto, ko bomo sanirali 13 objektov v lasti mestne občine, računamo na investicijo med 100 in 200 tisoč evrov. Vsebine so zelo pestre. Na prvem mestu seveda podjetništvo mladih. To je bil tudi razlog, da nam je Ministrstvo za gospodarstvo, ki se mu zahvaljujem še enkrat za to potezo, da nam je brez neodplačno dalo v last ta objekt, prisluhnilo podjetništvo mladih, start-up podjetja, potem socialno podjetništvo in predvsem tista društva, ki delujejo v javnem interesu v okviru naše mestne občine in do sedaj niso dobile svojega prostora. Prostori kot taki so oproščeni najemnine, ker so to društvo v javnem interesu, društva pa plačujejo obratovalne stroške. Pričakoval sem izjemen odziv in izjemen odziv je tudi bil. To se pravi, da so društva in pa podjetja mladih v prostorskih stiskah. Se mi pa zdi, da je za mladega podjetnika zelo pomembno, ko začne
z podjetništvom, da mu gremo nasproti in ga oprostimo tistih začetnih stroškov za prostor. Tudi Društvo slepih in slabovidnih Murska Sobota je tako dobila nov in dostopnejši dom. Ja, najprej iskrena hvala županu in vsem strokovnim sodelavcem, ki so pripomogli k temu, da se je medobčinsko društvo slepih in slabovidnih iz tiste stare kirurgije preselila na začasno lokacijo, saj nam v vašem ozadju 200 metrov tu raste ta dva nova objekta, en manjši, ta poslovni paviljon bo naš, to je nadomestna gradnja. Ja, zdaj preselili se bomo tja spomladi, tako je bilo povedano, tako je bilo tudi načrtovano. Tam bomo lahko izvajali večino naših programov, ki jih Društvo slepih in slabovidnih mora izvajati po programih Fundacije FIHO. Verjamem pa, da bomo stike, ki jih bomo navezali z našimi novimi sostanovalci tukaj, ker mi smo tu od 1. junija, nekako ohranjali in seveda nadaljevali z svojim nadaljnjim delom tudi skupaj z njimi. Vesel sem, da ta hiša živi in če so v njej stanovalci, potem hiša mora živeti srečno vsem, ki boste in uspešno vsem, ki boste tudi nadaljevali s svojim delom. Župan nam je zaupal tudi, kaj načrtujejo v prihodnosti. Načrtov imamo izjemno veliko. V samem mestnem jedru se bo dogajalo in se dogaja izjemno veliko investicij. Odprta sta že dve investiciji na Kocljevi in na Gregorčičevi ulici. Izvajamo skupaj z družbo Mercator vse potrebno, da bodo začeli naslednje leto za gradnjo trgovskega centra in pri padajočih objektov v neposredni bližini na območju bivšega potrošnika. Delamo pa tudi skupaj z družbo Pongrad, da se začne gradnja stanovanjskega in poslovnega objekta na parkirišču pri avtobusni postaji z več kot 60 stanovanji. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker bo skupaj z današnjo pridobitvijo tudi na ta račun teh investicij mesto zaživelo. To sem prepričan, mi ga prenavljamo arhitektonsko, naredili bomo zeleno in lepo ulico, posadili bomo drevesa, rabimo pa dušo. Seveda je pa potrebno še veliko dela za to, da bodo mladi ostajali pri nas, od stanovanjskih shem do zaposlitvenih shem, tako da skupaj z mladimi delamo, prisluhnimo jim in jih poslušamo tudi, in tudi ta odločitev je bila zaradi njih.